Ta tekma je bila veliko boljša kot prejšnja. Tu smo igrali malo na višjem nivoju, čeprav bom veliko slabši nasprotnik, vendar so vse nažali se razliku, ko smo uspeli narediti na samem začetku in tako tudi uspešno druga dva niza. Jaz vseeno menim, da pač jaz se za sam za sebe vidim, da sem igral v njem tako v Krču, ne vem zakaj, vrtno zato, ker je to neko večje tekmovanje, ko pa tekmovanje, ko smo igrali doprej. Pač, menim, da še imamo rezerve, da še nisem pokazal vsega, tako da upamo še nekako zmago, oziroma vseeno dobro igro, pa tudi na zmago.